Današnja tekma je za nas nek preklop po šestih porazih, končno zmagan, to celo na gostovanju. Mislim, da ekipa od četrtka danes ni bila prava, posebej šutersko. Prvi polčas smo začeli zelo slabo, medlo, neorganizirano in neagresivno. Potem smo se zbrali, dobili smo enega novega igralca v rotacijo, Timona Petroviča, odigrajo odlično, tudi ostali fanti moram pohvaliti. Upam, da bo takšen trend in igra ostala tudi naprej. Žal dober začetek tekme, povedli smo za 10 točk. Potem smo šli v neke menjave zaradi obremenjenosti s Pavlo, tam smo padli. Mislim, da je bila serija 11-2 v 3 minutah. Žal težave za Pavli, na koncu veliko zgrešenih trojk, v drugem polčasu 17-1 med za 3, kar nas je tudi danes stalo, žal pa Madi Petrovič je dal danes 20 točk in nas presenetil seveda in žal poraz, boleč poraz proti Polzeli.